V pravdnem postopku sodišče ureja razmerja med zasebnimi strankami. Sporna vprašanja se lahko nanašajo na plačilo odškodnine, plačilo obveznosti po pogodbi, izročitev stvari, izselitev, lastništvo nepremičnine in tako dalje. Neža in Matej sta soseda. Neža redno hodi na sprehod v bližnji gozd, a da pride hitreje do utrjene poti, se pogosto sprehaja čez Matejev vrt. Mateju to ni všeč, njegova ustna opozorila pa ne zaležejo, zato se odloči za tožbo, v kateri zahteva, naj Neža preneha z motenjem posesti. Tožbo je moral Matej lastnoročno podpisati in pripraviti en izvod za sodišče ter po en izvod za vsako stranko v postopku. Ob vložitvi tožbe je moral plačati sodno takso. V tožbi je moral Matej zapisati, kaj zahteva od Neže, opisati dejstva, zaradi katerih meni, da je upravičen do svojega zahtevka, ter navesti dokaze, s katerimi ta dejstva dokazuje. V pravdnem postopku je Matej tožeča, Neža pa tožena stranka. Sodišče Neži vroči tožbo z opozorilom, da mora nanjo odgovoriti. Neža mora vložiti odgovor na tožbo, v katerem predstavi svoje stališča in predlaga dokaze, sicer lahko sodišče odloči, ne da bi slišalo njeno plat zgodbe. Kot alternativo sodnemu postopku je sodišče Mateju in Neži ponudilo, da s pomočjo mediatorja skušata doseči mirno rešitev spora. Matej in Neža sta se sicer strinjala z mediacijo, a nista uspela skleniti dogovora, zato se pravdni postopek nadaljuje. Sodnik bo o zadevi odločil po glavni obravnavi na sodišču, zato razpiše narok in nanj povabi obe stranki. Na prvem naroku mora Matej navesti vsa dejstva in dokaze glede Nežinega motenja posesti. Dejstev in dokazov, ki bi jih želel predložiti kasneje, sodišče praviloma ne bo upoštevalo. Tudi Neža predstavi nasprotne argumente in zanje predlaga dokaze. Na podlagi izvedenega dokaznega postopka je nato sodišče odločilo o Matejevem zahtevku in Neži prepovedalo nadaljnje motenje posesti, torej da ne sme več hoditi čez Matejev vrt. Sodišče odločitev razglasi na naroku ali pa jo Matej in Neža prejmeta po pošti. V sodni odločbi sodišče odloči tudi, kdo krije stroške postopka. Praviloma mora svoje stroške in stroške nasprotne stranke pokriti stranka, ki v postopku ni uspela. Če se Matej ali Neža ne strinjata z odločitvijo sodišča, lahko v roku, ki ga določa zakon, vložita pritožbo, o kateri bo odločalo višje sodišče. Če pa pritožbe ne vložita, sodna odločba postane pravnomočna. S tem je pravdni postopek končan in odločitev sodišča zavezuje stranke. Postopki pred sodiščem so lahko zapleteni, zato je priporočljivo, da si poiščete ustrezno pravno pomoč. Za več informacij obiščite spletno stran nasodiscu.si. Vsebine animacij ne predstavljajo pravnega nasveta ali stališča sodstva in nimajo pravnih posledic, temveč so le informativne narave.